Torej, eno od nas mora zmešati kozinusovo hčerko, tisto hiperbolo. Ko bomo v njo, bomo imeli tudi naloge, ki jih je ta star pripravil za maturo. Kar se nje tiče, po moje, ne bo problem. Ravno tako gotovo nima fanta, kot mi nimamo nalog. En pisniček, ki napišemo in stvar bo tekla, kot po maslu. No, recimo, kakšna pa je? Z eno besedo grozna. Nos na hej Slovani. Takale očala, linija, linija, prijatelj, kak hiperbola, kot kapitana gosta. Skratka, žrtvovat se bo treba. Dobro, že prestal, vse se navajen. Navajen, navajen, ampak zdaj prikrat se tudi Dani, ki naučita. Kako mi dva? Trije smo in ker gre za žrtvo, ne odloči žreb. Žreb ali snor, to je grdo. To je zelo grdo, to je... A sem rekel, da je lepo, daj Dina. Veš kaj, ker sam se lotk se imaš za tazga, kaj za novo. Samo, če bo mi žreban, daj Dina.